Pozdravljen v novem videu ACO Network. Danes bom govoril o vprašanju, ali se izplača sploh izdelati oziroma odpreti računalniški servis. In odgovor je, počakajte nekaj trenutkov, vrnem se, pa vam povem. Preprost odgovor je ne. In zakaj ne? Danes, za razliko, naprimer, kakšnih 12 let, ali pa več, manj, tam nekje, ko je še bil čas Windows XP-a, takrat je bil servis odlična zadeva. Ljudje so nosili, imeli so denar, prodajalo se, servisiralo se in tako dalje. Danes, že zaradi cen tehnologije, se mnoge stvari več niti ne splača več popravljati in tako dalje. Namreč, če vzamemo za primer, ena stranka za računalnikom pride v trgovino, na servis in pove, pozdravljeni, potreboval bi, da mi ga malo pospešite, ta računalnik malo že počasi deluje, pa koliko bi to stalo, naprimer, in naprimer račemo, serviser odgovori, naprimer, bolj, seveda ni problema, naprimer, cena bi bila 50 evrov in to vam naredim in to je to. V redu, hvala, stranka odide, serviser vzame računalnik v roke, pogleda, in naprimer bi dobro bilo posodobiti mogoče procesor, pa rame dodati, pa operacijski sistem nadgraditi in zato pač pokliče stranko. Če želi te stvari narediti, mislim, če želi, če se strinja s tem, da bi se to vse naredilo in naprimer vpraša, pozdravljeni, prinesti se računalnik in dobro bi bilo, če bi se posodobil. Torej, operacijski sistem, rame, da bi se povečali, da bi se dodali, pa alternativno tudi, naprimer, procesu, če bi se boljši dal motor, bi tudi hitreje šlo, vsaka stvar hitreje. Stranka, in tu pride do razlike med 12 let nazaj, 15 let nazaj, pa danes. In stranka pač vpraša, naprimer, za ceno, naprimer, koliko bi to stalo. In nekoč sploh stranka niti ne vpraša na mene, samo popravite, ni problema. Saj tudi danes je se to zgodi, ampak zelo, zelo malo. V preteklosti bi stranka samo naredite, pa koliko stane, naprimer, 150 evrov, dobro, vredi. V redu, samo naredi. Danes pa bi že, naprimer, stranka že rekla, pa ne vem, to je že cena, že visoka. Počela lahko pokličem nazaj za 5 minut, 10 minut. Ja, in seveda lahko pokliče za 10 minut, en dan, nekaj dni. In se, naprimer, odloči, ali da samo pospeši računalnik, servise, ali pa da nič ne naredi z njim. Pa se nabavi samo drugi računalnik. In zato, že v tem primeru je veliko manj denarja, gre v kaso. Ampak finta je v tem, da zaradi vsega toga, komaj za komaj se še, naprimer, firme plačujejo najemnino, ljudi, ki so zaposleni in tako dalje. Komaj za komaj še gre to skozi. Ampak, če razmišljaš o odprtju firme, če ti se ne gre za denar, ampak za samo delo, da to toliko želiš, samo kar izvoli. Ker danes so tudi večji stroški vsega, kot tudi, naprimer, reklamiranje oziroma reklame po novicah, po internetu, ker po internetu tudi, naprimer, AdWords, pa vse te zadeve, tudi draže pride vse skupaj, kot je v preteklosti bilo. In to je v glavnem to. Če vam se dopadel video,
lajkaj tega, seveda komentirajte video, delite ta video s prijatelji, poznanci, tako dalje, da se sliši beseda daleč na okrog in seveda naročite se na moj kanal za več videov. Hvala, uživajte, fence mate, adio!